Otroci, ki letujejo v mladinskem zdravilišču in letovišču Rdečega križa Slovenije na Debelem rtiču, prosti čas aktivno preživljajo tudi z nogometno žogo. Tovrstne aktivnosti potekajo v sodelovanju z Nogometno zvezo Slovenije oziroma njenimi trenerji z projekta Nogomet za vse. Nogometna zveza rada sodeluje v takih akcijah humanitarnih in rada pomaga tem otrokom, ki so tukaj na Debelem rtiču. Sodelovanje je za nas izjemno pomembno, je pa v bistvu dokaz družbene odgovornosti Nogometne zveze Slovenije, ki si želi, da bi tudi deprivilegirani otroci imeli možnost igrati nogomet s profesionalnim trenerjem. Gospa Ana se spomni zanimivih začetkov sodelovanja, ko so pred leti poklicali na Nogometno zvezo Slovenije in prosili za nekaj žog. Predstavniki zveze, ki so prišli na Debeli rtič, pa so na to ugotovili, da mladinsko zdravilišče in letovišče v prvi vrsti potrebuje primerno igrišče in skupaj z Rdečim križem je nastal projekt, ki je bil z odprtjem igrišča z umetno travo in razsvetljavo realiziran pred 2 letoma. Hitro je postal središče dogajanja in tudi danes ni težko ugotoviti, kateri šport iz bogate ponudbe otroke najbolj zanima. Nogomet seveda in različne tudi vodne igre. Igranje nogometa je seveda prostovoljna dejavnost, tako da vsi otroci, ki so tukaj, naša kapaciteta je 725 ležišč, se potem lahko vključijo v treninge nogometa. Trenutno imamo malo manjšo skupino, ampak v največji sezoni jih pride tudi več, tako da okrog 300-400 otrok. Otroci imajo dopoldanski in popoldanski trening. Ekipe so mešane, saj v teh starostnih kategorijah fantje in dekleta igrajo skupaj. So zelo pridni, radi delajo, radi hodijo na nogomet, jih ni treba preganjati. Po tem soncu danes ste videli ob 10-11 uri, kako so tekli, kako so delali, jih veseli. In zakaj ob morju in vodnih užitkih še nogomet? Nogomet mi je všeč, ker se tam veliko družiš, pa ne vem, no, fajn je, zanimivo. Za zabavo pa pač poznaš prijatelje, pa za zabavo, ja, no. Nogomet mi je všeč zaradi timskega igranja, zaradi sodelovanja pač med igralci. Trener je v redu, zabaven, dosti nas nauči. Na Debelem rtiču bo skozi letošnje počitnice aktivnih 7 trenerjev. In kaj je njihovo osnovno poslanstvo? V bistvu takih treningov, da se naučijo fair playa, da se znajo opravičiti, ko naredijo prekršek, da znajo pomagati igralcu, ki je v težavah, da se spoprijateljijo, da se družijo. To je po moje tista osnova, kar bi bila, da jih naučimo. Zdaj, sekundarnega pomena je pa, da se naučijo nekih tehničnih elementov, osnov nogometa, sprejema žoge, podaje, preigravanja, zaključka. To je bolj v drugem planu. V ospredju pa je seveda predvsem teden brezskrbnih počitnic, oziroma kot poudarja gospa Ana. Mladinsko zdravilišče je kraj, kjer rastejo sanje. Podobno kot v preteklih letih bo na Debelem rtiču tudi letos letovalo okrog 1800 otrok iz celotne Slovenije, mnogi izmed njih tudi v družbi nogometne žoge.